skakalnega paketa, to se spomnim. Ja. Drugače pa na tej skakalnici 8. in 9. Manuel Fettner danes je v poizkusni seriji skočil 129 metrov in pol. Imel je nekaj odličnih sezon, na stopničkah za zmagovalce pa je bil doslej trikrat na tretjem mestu. Ja, imel je smolo, da je upozoril nas takrat, ko je Avstrija res imela zasedene vse mesto v svetovnem pokalu s tekmovalci, ki so vsi lahko zmagovali in praktično ni dobil te priložnosti, da bi se sploh razvil vrhunskega skakalca, tako da je vedno upadal nekako noter, tako kot recimo danes Lakner in te fantje, ki so dobili priložnost. 118 metrov in pol, sicer pa je Fettner rekorder po številu zmag v celinskem pokalu, ima kar 21 zmag v tem tekmovanju. Sedaj pa Anže Semenič, ki jih je v tem tekmovanju v celinskem pokalu zbral 9 in je skakalec, ki je na tej skakalnici poletel.